Ja, naprej. Dobar dan. O, zdravo. Manca. Urška. Zana. Zdravo, Zana, Urška. Kdaj si začela delati ilustracije? Ilustrirati sem začela na koncu fakultete. Najprej sem mislila, da bom učiteljica likovnega pouka, kar je tudi moj naziv, ampak se je zadeva tako obrnila, da sem začela delati knjige za otroke. Moje diplomsko delo, tamle, ravno tistale slikanica, jo lahko kar pogledamo, tale, o treh netopirjih, to je moje diplomsko delo. In ker je bila ta slikanica uspešna, sem začela s poklicom ilustratorke. Katere ilustracije najrajše ilustriraš? Živalske, človeške? Najraje ilustriram živalske like. To so taki personificirani človečki, v bistvu živalice, a ne? Ki se jim pol razno razne zgodbice dogajajo, kot v basnih. A ne? Imam pa recimo tudi tega leva Rogija in tudi tukaj nastopa precej živali notri. A ne? Recimo, tule so na kavi skupaj. Zajček, pa kužek, pa levček. Zopet so živalski liki. Meni se zdi, da imaš tak prepoznaven stil. Kako si se odločila za ta stil? To se ne odločiš, veš, to pač nekaj prinešeš pa s seboj. In to so se ti junaki, te živalice, te risbice, so se kar same rojevale, a ne? Dejstvo je, da sem se en tak velik otrok ves čas. Jaz sem slišala, da je piktogram ena posebna vrsta ilustracije. Ja, piktogram mora biti taka zelo eksaktna risbica, da jo hitro prepoznamo. Recimo, vsi prometni znaki so piktogrami, a ne? Mi takoj vemo, aha, v to ulico ne moramo iti, zato ker je prepovedano. Ali pa tukaj lahko hodi le pešec. In ti piktogrami so take enostavne, preproste ilustracije. Recimo, no, poskusimo skupaj prebrati. Pa se zmenimo, da naprimer bo Zana prebrala risbice, se pravi, bo te piktograme pač na glas povedala, Manca pa bo brala tekst. Lisička je nekega dne povabila prijatelje na skodelico čaja. Zbrala se je pisana druščina. Prišli so medvedek, ki preveč govori, volk, ki modro molči, zajček, ki rad poskakuje, in miška, ki kar naprej poplesuje. Kako se pa lahko midve naučiva ilustrirati? Ja, nekaj pravil je treba vedeti. A ne? Najprej moramo vedeti, koliko bo zdaj ta knjiga velika in potem si izberemo in izrežemo format. Potem moramo pa tekst zelo natančno prebrati, zato ker ilustracija je upodobitev teksta. Jaz si ne smem zdaj nekaj izmisliti, lahko si pa pol neko ptičico namislim, pa nek detaljček, to pa je dovoljeno. A ne? In kaj bomo mi danes narisali? A si zberemo enega zajca in medveda, ki skupaj pijeta kavo? Ali pa čaj, naprimer, da ostanemo pri živalih? Lahko, ja. Ok, lahko, v redu. Seveda, vsak ilustrator, vidiš, to je tudi najprej s svinčnikom naredil, a ne? Jaz bom naprimer zdaj narisala to mizo, pa zajca pa medveda, pa čajnik, pa da vidimo, kako to zgleda. To je roka, en stol, zdaj pa za družbo ima pa zajca, a ne? Zajce je pa malo manjši ponavadi. Zdaj sta videli, kako je ta princip ilustriranja potekal in zdaj vaju jaz povabim, da poskušata narediti podobno ilustracijo, a ne? Lahko je seveda povajno, ni noben problem. Aha, medved je čista pravi, v redu, zdaj mu pa kar nared ušesa, ok, v redu. Poglej, če so ušesa take pravilne velikosti. A je zajček zdaj na obisku pri medvedku ali je dlih obratno? Ja, se mi zdi, da je tamle zajec kar dosti samozavesen. Po moje je zajec povabil medveda. Zakaj pa ta ilustracija na papirju? Vedno je ilustracija na začetku najprej na papirju. A veš, takle jih jaz naredim, recimo, zdaj če pogledamo, a ne, kaj bi vidvi rekli za to ilustracijo, pa za to ilustracijo. Kaj je to? Tule je original, ja? To je pa pol še knjiga v tako, knjigi. To je pa potem oblikovana knjiga, ne? Ker v procesu nastajanja knjige nas je več v vrsti. Ne? Se pravi, najprej je avtor, potem je ilustrator, seveda mora biti založba in potem je še oblikovalec. In vidiš, to je v bistvu ta ilustracija potem na knjigi. A si že veliko knjig ilustrirala? Teh se je pa res kar precej nabralo. Niti sama ne vem točnega števila, ampak kolikor sem se zadnjič z eno knjižničarko pogovarjala, nekaj si tudi seveda sama vodim seznam, je knjig z mojimi ilustracijami okoli 80. Wow, a to je tudi tvoje? Ja, to smo tudi naslikali skupaj, imela sem pomagače in je to
vhod v zobozdravstveni del za naše velenske otroke. Če ne umivamo zobkov, potem pokuka črvek iz njih. A ne? In tukaj pol gremo gor, nas peljejo stopnice naprej, kjer je pa še ostalo zobozdravstvo. Ampak to pa ni knjižna ilustracija, zaradi tega, ker tukaj pa ni bil tekst vodilo, ampak je bila moja ideja glavna in pomembna.